Jaz mislim, da je to kar dobra znamenja od prečeta, pa gremo naprej. Mislim zaradi tega, ker je to ena knjiga, ki sem jo že zelo dolg časa, preden sem jo prevajal, bral in je bila ena od unih, ki sem si rekel, moj bog, da bi pa jaz kdaj prevajal in ker sem dobil priložnost za to res storim, je da čista norija. Ste pisatelj, prevajalnik, reper in komik. Katera od štirih rok vam je najbolj pisana na kožo? Najbolj pisana na kožo vsem, dejansko se vse, s čimer se ukvarjam, se pravi čujem, ker prvo bom mesto le v tem, nekaj se odpred. Ker je vse pravzaprav, vse stvari so povezane z jezikom in tako da vsaka ima svoje prednosti, vsaka ima pa kakšno tako malo manj prijetno plat, ampak kaj jo potrpiš, kaj te zanimivo tiskar delaš. Definitivno je, so mi pravzaprav zelo ljube te stvari, kjer nastopam, kjer dobim direkten odziv od ljudi, kjer takoj vidim, kako jim je bilo všeč tisto, kar sem pripravil. Ali ste v osnovni šoli radi brali? Če da, kaj ste brali? Ja, jaz sem bil čisti knjižni mol. Skoli sem požiral knjige, te druge stvari sem veliko jedel, se je poznal tudi to. Ampak ja, zelo veliko sem kakšnih takih bolj pustolovskih, fantazijskih, ena od meni. Najljubših v šoli je, recimo, mi je bila Hrošč leti v somrak od Marije Gripe, ki je ena taka super mešanica, malo srhljivke, malo pustolovščine, glih tok, taka zdrava mera, malo romantična zgodba in od, ki tudi fantje prenesemo, da ne delamo zraven, kako te to napisala. tako da ja, recimo to bi izpostavil. Pa pol, no, tudi pred konc osnovne šole sem že štoparski vodnik tudi spoznal, no, in ti sem je pa čisto odpeljala. S katerimi izzivi ste se srečali pri prevajanju knjige? Koliko časa potrebujete za eno knjigo? Zdaj, odvisno, če kratka, kakšnega gatnika naredim v enem tednu, kakšne te velike romane, pa več kot pol leta. Največji izziv je pravzaprav pri te velikih čas pametno si razpostaviti, tako da ga lahko, da mi ga ne zmanjka na koncu. Drugač, po vsaka knjiga ima kakšne svoje hakeljce, ampak to mi pravzaprav najbolj veseli tudi v prevajanju, da so te neke stvari, kjer moraš ti zelo kreativno se potem iskati te rešitve, ker ne vem, jaz nekaj kunih navodil za uporabo ne bi zmogel prevajati, ker je tako vse, ker če je to, ampak tukaj, kjer moraš pač nek ta bogat literarni jezik prevajati in iskati rešitve. Kaj bi odgovorili učencem na vprašanje, zakaj je pametno? Zato, ker ti knjige dajo širino. Ti skozi knjige spoznavaš druge ljudi, druge načine razmišljanja in te zdi, pač širiš si obzorje in te sem prebral toliko in toliko zgod po ljudeh, ki niso taki kot ti, potem tudi posrečaš nekoga, ki ni tak, ki ti se ga ne ustrašiš in ga znaš sprejeti. In to bi se, da je tisto poglavitno. Da ne omenjamo seveda tega, da ti branje, da zelo ti pomaga pri gradnji besednega zaklada in več besednega zaklada, ki imaš lažje in bolj natančno, znaš izražati tist, kar misliš. Ne? Če bi poznal 5 besed, bi bolj težko povedal ljudem, kaj se dogaja s tabo. Ali imate katerega vzornika, ki vam je navdušil pri pisanju knjige? Moja dva velika vzornika sta Robert Rankin pa Terry Pratchett, ampak polno je takih, no bi rekel, da je, iščeš itak je ponavar, pač ko ti bereš, vedno potem ugotavljaš, kaj je tisto, kaj te pred določenemu pisatelju, kar ti je blizu, kar te zanima, ne, in potem tudi sam rasteš s tem. Katere tri besede vam pa pridejo na pamet, misli na našo šolo? Naša šola, prostorna, slišal sem tudi prehlajena, te dni pa predvsem zelo iskriva. Hvala za vaš čas, želimo vam veliko zanimati. Najlepša hvala, fanta, vama pa tudi veliko prebranih knjig pa čim dalje.